Živijo. Si tudi ti oseba, ki gre ta pokanje, pirotehnika, strašenje živali in ljudi na živce? Če ti gre, potem podpiši peticijo za prepoved vse pirotehnike v Sloveniji. Povezavo do peticije najdeš v opisu pod videom, samo klikneš povezavo, prideš na spletno stran in izpolniš peticijo. Jaz sem prepričan, da nam bo s skupnimi močmi uspelo, da ustavimo to norijo. Namreč od te pirotehnike ni absolutno nobene koristi, samo škoda. Cel kup preplašenih živali, preplašenih ljudi, poškodbe pri ljudeh, to je vse zaradi te pirotehnike. Če bi bilo to prepovedano, tega ne bi bilo. Pri nas doma imamo kar veliko muckov, sicer to niso naši mucki, pridejo od drugod in ker pač pri nas dobijo za jest, potem pač ostanejo pri nas. In vsako leto ista zgodba. Pokanje, prestrašene živali, vsako leto jih moramo evakuirati v hišo, zato ker drugač jih polovica zgine, ker pač so prestrašeni, ne vem, kaj se z njim dogaja, ampak mogoče ne najdejo poti domov, mogoče jih zato kakšen avto povozi in tako naprej. Vsako leto srečam vsaj tri živali, običajno so to psi, ki kje tavajo po cestah, kot da bi bili neki pijančki, pojma nimajo, kje so, kam morajo iti, v glavnem čist zmešani so od tega pokanja. In, kakor pravim, od te pirotehnike ni absolutno nobene koristi, zato vas pozivam, podpišite peticijo, da ste proti te pirotehniki in prepovejmo že enkrat to pirotehniko. Jaz sem obljubim, da se bom maksimalno potrudil, da bo ta naša želja uresničena. Z podpisem, ki jih bomo zbrali, bom šel v državni zbor, kontaktiral bom vse poslance, vse stranke, vse župane v Sloveniji, da ne podprejo to našo pobudo, da se spremeni zakon in da se to pirotehniko prepove za 365 dni v letu. Namreč od tega ni nobene koristi, samo škoda. Ta denar, ki ga pa dajejo in posamezniki in mesta za pirotehniko, ognjemete in vse to, kar spada zraven, pa naj porabijo raje za kakšen bolj pametno zadevo. Veliko ljudi je, ki so potrebni pomoči, mar naj to njim namenje, ne pa da gre to v zrak, straši ptice, živali na zemlji, ljudi in tako naprej. Tako da dajte glas za prepoved vse pirotehnike v Sloveniji. Link najdete pod tem video posnetkom, kliknite in izpolnite. Jaz vam obljubim, da se bom maksimalno potrudil, da nam tole uspe, da prepovemo to pirotehniko, od katere ni absolutno nobene koristi. Škode pa veliko. Hvala.